Kdo bo predsednik, kar ostane na odru in nam zapoje svojo pesem Ti si vse, katero je napisala in uglasbila sama. Naj povemo, da se je Tina prav tako kot Nina letos prvič srečala z igranjem klavirja. Poj sem Ti si vse, pomagaj pa bosta njena mentorja oziroma prijatelja Anka in Samo.